Pozdravček igralcema. Draga igralca, pred vama je 15 računov množenja in deljenja. Da izračunata svoj račun, imata na voljo 10 sekund. Ko račun izračunata, z roko na platno prekrita rezultat na svojem polju. Učitelj oziroma učiteljica bo preverila, če sta izračunala pravilno. Za vsak pravilno izračunan račun dobite vsak po eno točko. Zmaga igralec, ki zbere več točk. Uspešno računanje vama želim! Čestitam, odlično sta se odrezala. Zahvali se svojemu sotekmovalcu oziroma sotekmovalki za pošteno odigran računski kviz.